Lep pozdrav vsem po res dolgem, dolgem času. Končno je prišel trenutek, ko sem lahko v miru spila jutranjo kavico, brez da bi razmišljala o tem, koliko zapiskov moram prebrati, kaj vse moram narediti za šolo, ne boste verjeli. Evo, zdaj le primerno povem za vse tiste, ki spremljate Facebook in Instagram profil Avtohiše Panjan, da sem se odločila po 10 letih za zaključek študija in sem zelo vesela, predvsem zato, da sem zbrala veliko volje in to izprejela to odločitev. Je pa res, da sem veliko časa preživela noter, da sem šele dojela, da je zunaj pravo poletje. In končno sem nazaj v moji kiji. Evo, pogledajte, kaj imam tukaj za srečo. In sem rekla, da zdaj le izkoristim tale trenutek, da vas pozdravim, ker se ravno odpravljam v avtohišo Panjan. Ker me čaka dolgo, dolgo in mislim, da tudi vroče poletje. Bi bilo pa je zelo dobro malo razkužiti klimo. Sem zelo vesela, da me Panjanovci nazaj, ki toliko časa pokličejo, pa povejo mogoče tiste stvari, ki jih kot mogoče tipična ženska nimam ravno non-stop v glavi. Ne? Tako da, evo, bova še bolj sveži in frišni za na pot. Kjerkoli se pač že srečamo, jaz na žalost mislim, da tole letošnje poletje, kar se tiče samih koncertov, ne bo ravno tako zelo lepo kot v preteklih letih, ampak kljub temu, pa je zaenkrat koncert v Postojni 14. julija še ni odpovedan ali pa predstavljen, tako da, če bomo koncertirali tam, ste seveda lepo vabljeni. Dolenjska je vedno vabljena, kamorkoli. Tako da, pridite, če ne pa se srečamo, upam, da jeseni. Želim si, da se bo zgodila letošnja Ivančna Gorica, ne? Ivanka. Ne boste verjeli, to leto bo že 10. zapored. Tako da, vse veste, vedno lepo vabljeni, ampak mislim, da se bomo do takrat še kaj slišali, še kaj videli, da vas še kaj pozdravim. Lahko tudi vi seveda kaj napišete, kako preživljate poletje. In jaz vam želim, naj bo čim bolj sproščeno, mirno, lepo, pozitivno, toplo. In imejte se maksimalno lepo. Če boste pa kje srečali, če me boste kje srečali na poti, pa vse veste. Zdaj me mačko gledajo. Ok, vse lepo pozdravljam, prav? Imejte se maksimalno lepo. Čau! Mua!